Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Passat Alltrack letnik 2018 z 157 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je v odličnem stanju. Prema zajde levo, vzmetni blažilnik, vsi v odličnem stanju. Prav tako prema, vzmetni blažilnik na desni strani, vse v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani in na desni strani brez poškodb. Na levo spredaj, roka, manšeta, vzmet in končnik v odličnem stanju, prav tako na desni strani, roka, manšeta, vzmet in končnik v odličnem stanju. Zaščita pod motorjem je brez poškodb. Odbijač spredaj je v odličnem stanju, brez poškodb in brez prask. Pletišče spredaj levo je brez prask in brez poškodb. Pneumatika letnik 2022 ima 4,10 mm profila. Prak na levi strani je v odličnem stanju, brez poškodb in brez prask. Pletišče zadaj levo je v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2022 z 4,9 mm profila. Odbijač zadaj je v odličnem stanju, brez poškodb in brez prask. Pletišče zadaj desno je brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2021 z 4,4 mm profila. Prak na desni strani je brez prask in brez poškodb. Spredaj desno, pletišče v odličnem stanju, pneumatika pa ima 4,1 mm profila, je pa letnik 2022.